zelo problematične in pristranske rezultate. Kaj lahko se jih razvija za problematične rabe, tako za vojaške kot komercialne namene. Ob tem pa spet ne gre pozabiti na celo paleto izredno pozitivnih možnosti, ki jih danes omogočajo prav nevronske mreže, pravi profesor Robnik Šikonja. To prepoznavanje govora, obdelava slik recimo, v medicini, v recimo, kartah, ki jih ima Google Map, potem recimo ChatGPT, te meri na nevronskih mrežah, tako vse napredne tehnike praktično umetne inteligence se merijo na globokih nevronskih mrežah. Učenje je še vedno s tem Simpsonovim algoritmom oziroma in ja, pa še tako to je temeljni algoritm za to, da se današnje nevronske mreže česa naučijo. Nevronske mreže tako nedvomno ostajajo ključna prebojna tehnologija današnjega časa in kot take so vsekakor vredne priznanja v obliki Nobelove nagrade. Podeljena je torej Nobelova nagrada za fiziko, jutri pa bodo razglasili dobitnika Nobelove nagrade za kemijo.